Predstavljam vam tehnično stanje vozila Volkswagen Tiguan Allspace. Zadnji izpušni lonec brez poškodb. Prema zadaj ter vzmetenje levo ter desno popolnoma brez poškodb. Ohišje diferenciala popolnoma tesno. Rezervoar za gorivo brez poškodb. Obloga dna vozila levo ter desno brez posebnosti. Zaščitna ponjava spredaj brez poškodb. Prednja prema ter vzmetenje roka ter manšeta odlično ohranjena. Prav tako na desni strani v odličnem mehanskem stanju. Spodnji del prednjega odbijača manjša površinska praska. Pnevmatika ter platišče spredaj levo v odličnem stanju, brez poškodb. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami z 7 mm profila ter letnico izdelave 2019. Prak na desni strani brez poškodb. Pneumatika ter platišče zadaj desno v odličnem stanju. Spodnji del zadnjega odbijača brez poškodb. Pneumatika ter platišče zadaj desno manjša površinska praska. Prak desno v odličnem stanju brez poškodb. Pneumatika in platišče spredaj desno brez poškodb ter v odličnem stanju.